je bilo v lanskem letu 700 nasilnih dogodkov, od tega 94 neposrednih fizičnih napadov. Samo v kliničnem centru v Ljubljani smo v lanskem letu zabeležili 500 primerov nasilja zoper zdravstvene delavce. Od tega je mogla 84-krat posredovati policija, stanje se slabša. V letošnjem letu do konca avgusta so na primer v ZD Ljubljana zabeležili 115 nasilnih dogodkov, lani v celem letu 92 takih primerov. Grožnja z ostrim predmetom zaradi neizpolnjevanja zahtev pacienta, tudi na spolno nadlegovanje, ki se dogaja zlasti pri mladih, ženskah, pri študentkah, medicinske sestre, srednošolsko izobrazbo, s 35 let delovne dobe, ki je bila pretepena strani alkoholiziranega pacienta, obračunov s patronažno medicinsko sestro fizično, tako da je to medicinsko sestro enostavno zalučal raztopino, fiziološke raztopine. Gre večinoma za hipne in čustvene reakcije. Vsi upam trditi, da v 99% primeri gre za hipne, čustvene reakcije in takim reakcijam ljudi so izpostavljeni čisto vsi, ki delajo s strankami, oziroma čisto vsi, ki delajo z ljudmi. Ker ljudje smo čustvena bitja in ljudje hipno reagiramo. Zdaj pa, če nekdo pride pa z nožem ali pa z celostrelnim orožjem ali pa v bistvu pride večkrat, grozi, da bo počakal kolegico, ko bo zaprla, zaklenila lekarno, potem pa to ne moremo govoriti, da gre samo za neke hipne agresije. Glas največje poklicne skupine v zdravstvu, glas tistih žensk, 90% žensk, ki so ob pacientu res neposredno ves čas. Pred 5 leti je bilo recimo dnevno v Evropski uniji na listi 40 zdravil, ki jih ni bilo možno dobiti. Je danes ta številka 500 in trend se še povečuje. Nezadovoljstvo ljudi se v bistvu začne pri nas. Ampak mi v lekarnah smo samo prinašalci sporočila, da tega zdravila žal ni možno dobiti ne v Sloveniji ali pa celo ne v celotni Evropski uniji. Ne sestre, ne zdravniki, ne tudi lekarniški delavci, ki pomagajo ljudem, ki jim nudijo pomoč, se ne morejo umakniti. Recimo za primer, če bi jaz na tej seji postal nasilen, bi poklical varnostnika in varnostnik bi me odstranil. To pa ne drži za primer, kjer zdravniki in medicinske sestre nudimo pomoč človeku, ki je agresiven ali pa ima bodisi agresivne svojce, ki ga spremljamo. Mi jih ne moramo zavrniti, ne moramo jih postaviti pred vrata recimo kliničnega centra in jim ne nuditi pomoči. Potem pa bodo rekli upokojenci, aha, mi smo pa posebej ranljiva skupina, a ne, a mi smo pa izpuščeni. Kako pa se naj mi kot posebej ranljiva skupina tudi zahtevamo svoje kaznivo dejanje, napad na upokojenca, torej grožnja upokojencu, dodajmo še en odstavek, ne? Pa mogoče študenti ali pa ne vem. Konc koncu nismo imeli poštnih delavcev, ne? Oni so tudi lahko žrtve nasilja, ne? Potem govorili smo o lekarnah, ne? In o tem, kako so tudi lekarniški delavci temu izpostavljeni. A kaj pa trgovci? Poštarje pa upravne enote pa vse, ki so enako ogroženi, kot so zdravstveni delavci ogroženi, a ne? Da ne govorim o sodnikih in tako naprej. Se pravi, vsi smo izpostavljeni nasilju. Potem pa bodo rekli upokojenci, aha, mi smo pa posebej ranljiva skupina, a ne, a mi smo pa izpuščeni. Kako pa se naj mi kot posebej ranljiva skupina tudi zahtevamo svoje kaznivo dejanje, napad na upokojenca, torej grožnja upokojencu, dodajmo še en odstavek, ne? Pa mogoče študenti ali pa ne vem. In posebej hudo in nas mora skrbeti nasilje, ki se pojavlja med otroci. Nasilje, ki se pojavlja v šolah. Jaz si res ne znam predstavljati, kaj bodo rekli potem učitelji, ampak konc koncu, kaj bodo po otroci rekli? Nikakor nismo proti temu, da se zberejo še druge pobude, ki jih poznate in se združijo v skupno spremembo. Kje je ovira Ministrstvo za pravosodje, da kazensko pravno varstvo ne razširi še na te osebe?
od pobudnikov, ki so zbrali 7500 podpisov, tega ni mogoče pričakovati. Na njih ni mogoče naložiti bremena, da bojo uredili celoten kazenski zakonik. Tukaj smo zaradi napada na zdravstvene delavce, ker je bila ta problematika prepoznana, ker so delavci v pravosodju, policisti predlagali, naj se gre v to smer, tako so pobudniki te podpise zbrali. Ostali poklici lahko grejo ministrstvo za pravosodje, lahko naredi po podobni poti in uredi položaj za vse poklicne skupine. Gotovo pobudniki temu ne nasprotujejo. Pobudniki podpirajo, da se vse poklicne skupine ustrezno zaščiti. In nasilje v zdravstvu je naš problem. Zato smo se oglasili za zbiranjem pobude za dopolnitev kazenskega zakona.